Zgrožena sem, ko vidim, kako zelo je mednarodna skupnost padla na izpitu humanitarnosti in humanosti. Poboji, ki jih dnevno spremljamo v sliki in besedi v različnih delih sveta, postajajo neka nova normalnost. Tega Slovenija kot demokratična država, zavezana varstvu temeljnih človekovih pravic in svoboščin, ne more dopustiti. Nedavno sem se v tej zvezi oglasila s podporo Ukrajini. Danes se oglašam s pozivom varnostnemu svetu, da ustavi pobijanje v Gazi. Mednarodna skupnost, ki mora ukrepati, da se ta zločin dokončno preneha, ima svoje ime. To sta Organizacija združenih narodov in njen varnostni svet. To je naše prvo in zadnje zatočišče za ohranjanje mednarodnega miru in varnosti na temelju varstva človekovih pravic. Žal je bil varnostni svet od samega nastanka žrtev interesov posameznih držav, še posebej tistih s pravico veta. Zaradi teh interesov so umirali milijoni ljudi po svetu. Članstvo v varnostnem svetu ni namenjeno ozkim interesom držav, temveč da tam sedijo in ukrepajo v imenu človeštva. Zaradi te neodgovornosti nas dosežejo slike iz Gaze, ob katerih zatisnemo oči, od groze in od sramu hkrati. Mrtvi, ranjeni, oboleli in celo zaradi lakote umirajoči otroci niso stvar politike in državnih interesov, zavezništev in meddržavne podpore ali samoobrambe. So preprosto zločin in zanikanje kakršnekoli človeške humanosti. Pozivam države članice Varnostnega sveta, da tem grozotam naredimo konec. Tako, da Varnostni svet zaukaže premirje v Gazi. Pozivam države članice Varnostnega sveta, ki to moč imajo, da povrnejo vsaj osnovno dostojanstvo ljudem, ki trpijo in umirajo v Gazi. To bi premirje omogočalo, vsaj do neke mere. Kot članica Varnostnega sveta si mora Slovenija še naprej po svojih najboljših močeh in z vsem znanjem in izkušnjami, kar jih premoremo, prizadevati za dosego premirja in takojšnjo humanitarno pomoč civilistom v Gazi. Premirje pred začetkom Ramadana zahteva celotna razumna domača in mednarodna javnost. Kot predsednica Slovenije sem se pripravljena kadarkoli dejavno vključiti v ta prizadevanja. Grozljivega pokola Hamasa ne bomo nikoli pozabili. Tudi izraelske politike kolektivnega kaznovanja Palestincev ne. Toda Gaza je tudi sedanjost in je tudi prihodnost. V času množičnih zločinov zoper civilno prebivalstvo pravica do veta preprosto ni več legitimna. Potrebna je takojšnja akcija Varnostnega sveta z resolucijo, ki bo Izraelu jasno sporočila, to, kar se dogaja v Gazi in tudi na Zahodnem bregu, je v nasprotju z ustanovno listino OZN. Ta daje pravico do samoobrambe, toda narodom, ki so ogroženi. V tej vojni je zdaj ogrožen samo en narod, palestinski. Ta pa takoj potrebuje mir in humanitarno pomoč. Takoj.